Hvala in Jezus na vijas, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Tukaj smo na želju gledalce v nadškofiji Ljubljana. Pozdravljam vse bolne ostarele, predvsem pa naše slovenske zamejce, kajti prav njihovo željo danes gostim provincijala slovenskih jezuitov doktorja Patra Ivana. Bog vas živi in vesel sem, da ste z nami. Hvala tudi vam za povabilo. Morda bi vas na začetku prosil, če bi se nam na kratko predstavili, kako se spominjate tistih otroških let v italijanski gorici, da malo budimo spomine. Ja, točno. Lepi spomini me vežejo na ta otroška leta v gorici. Mi rečemo stara gorica, kjer pa je kar velika manjšina tudi Slovencev, ki žive v tem starem mestu. Staro je 1000 let. In v tem mestu smo se mi rodili, mi otroci, družine, Brešani in Vetrih. 4, 3 bratje in 1 sestra. Odraščali smo v tem mestu, hodili v slovenske šole, sodelovali v župniji, v duhovniji svetega Ivana, ministrirali, bili aktivni v skautski organizaciji, v športnem okolju in to so bila tista leta, ki so nas zaznamovala tako kulturno kot jezikovno med Slovenci in seveda tudi na nek način del te italijanske kulture, ki je tudi zelo močna v tem mestu. Morda bi še jaz naše slovenske gledalce povabil na katoliški portal RKC, kar smo tudi kar nekaj zamejskih župnij, duhovnikov, utripa posneli in ste lepo vabljeni tam, da ste lahko več videli tudi lepo pokrajino, lepe cerkve, kjer se da tudi lepo poromati. Marsikdo tudi rad poroma v te lepe konce našim slovenskim zamejcem. Kako vas je Bog poklical v duhovni poklic? In zakaj ste izbrali prav red družbe Jezusove? Ja. Ko razmišljam, kako se je vse začelo, lahko rečem, da vse se je začelo v družini. Tam sem jaz prijel vero. Nona, Angela, pokojna, je veliko molila za nas otroke. Hodili smo k maši vsako nedeljo, tudi med tednom. Tako da v sami družini sem se naučil moliti in hodil k maši vsako nedeljo in k zakramentu. Potem seveda en velik vpliv so imeli name tudi duhovniki v tistem kraju. To so bili izredni ljudje. Nas so poučevali v roku šolah, so se ukvarjali tudi z nami popoldan, po pouku, športom in vse življenje se je nekako vrtelo med župnijo in skauti, športom in katoliški otroški zbor. Potem seveda leta 87 je prišel v Gorico tudi pater jezuit Marko Rupnik, je prišel v italijansko skupnost Stella Matutina, takrat je še obstajala ta skupnost, in je začel tudi on zbirati nas mlade. Poučevati verouk v šoli,
In na nek način se je začela ta pot odvijati v meni samem, tudi glede v mojem bratu in bratrancu. Vsi trije smo se odločili za duhovniško pot. Jaz sem počasi odkrival duhovne vaje svetega Ignacija, ki so mi bile zelo, zelo priljubljene, zelo so mi že ležale pri srcu. In ta duhovnost me je ujela in povabila v to, da sem jo še bolj poglobil. In na nek način se je potem vse začelo tako odvijati, da sem se leta 1993 potem odločil, da vstopim v slovensko provinco Družbe Jezusove. Takrat je zgleda, da sem bil odprt za to ponudbo, ki je prihajala od Boga. Ker se mi zdi, da Bog vedno kliče. Jaz sem za to pripričan. Ampak mora tudi tisti, ki je poklican, biti odprt za ta klic. In v tistem trenutku, v tistih letih, je pater Ivan bil odprt za ta velik izziv, na katerega sem odgovoril z odprtim in preprostim srcem. Bogu hvala, da je tako bilo. Sedaj bi vas poprosil, če nam predstavite jezuite, slovensko provinco. Ja. Slovenska provinca ni velika provinca. V njej je 52 jezuitov. Od teh kar 10 ali pa celo 11 deluje v tujini, predvsem v Rimu. Ta provinca je mlada provinca. Smo obhajali 40 let, 40 let 2009 te province, prej je bila distrikt in še prej smo spadali pod avstrijsko provinco. Torej je kar mlada provinca, vendar precej aktivna v Sloveniji. Jezuiti so se vedno ukvarjali in se še ukvarjajo s pastoralnim delom, to pomeni delo, ki se odvija na župnijah. Tukaj v Dravljah, kjer se nahaja tudi pisarna provincijala, imamo župnijo, Ljubljana Dravlje, ki je zelo aktivna, živahna župnija. In je zanimivo, da ko so jezuiti zopet prišli iz izgnanstva, kjer so bili poslani na grad Bogensberg leta 1949, ko so se vrnili v Ljubljano, so se vrnili sem na to župnijo in so začeli aktivno delovati. In ta župnija je še zdaj predstavlja za našo provinco eno glavnih točk ali pa žarišč naše prisotnosti, recimo v Sloveniji. Potem pa je še drugi kraj v centru same Ljubljane, duhovno središče svetega Jožefa, kjer smo jezuiti dobili nazaj iz strani države leta 95 cirkev in še prostore poleg cirkve. 2005 smo prijeli nazaj dom duhovnih vaj in tam se je razvilo eno močno poslanstvo, bodi si duhovnega središča svetega Jožefa, ki ponuja raznovrstne dejavnosti, kot tudi dom duhovnih vaj svetega Ignacija, ki je zelo dobro zaživel. Če pomislimo, da je to bil prvi dom duhovnih vaj sploh v Sloveniji, ki ga je nadškof Jeglič blagoslovil leta 1922. In tam je pokojni papež Janez 23., ko ni bil še papež, opravil svoje duhovne vaje. Potem imamo jezuiti še župnijo svetega Jakoba v centru mesta in župnijo svete Magdalene v Mariboru. Kakšen je poslanstvo Družbe Jezusove v Sloveniji, če pa ste že nekaj o tem tudi omenili? Ja.
Torej, Ignacij je od samega začetka želel, da bi se jezuiti ukvarjali predvsem z dajanjem duhovnih vaj. Ignacij je vedno želel, da bi jezuiti pomagali dušam, tako jih je on imenoval, tiste, ki so prišli in želeli opraviti duhovne vaje svetega Ignacija. Torej, to je eno močnih poslanstev v Sloveniji. To pomeni, da se jezuiti ne ukvarjajo z duhovnimi vajami samo v domu duhovnih vaj, ampak ponujajo to pastoralno delo tudi celi Sloveniji. In to so duhovne vaje ali pa duhovne obnove, duhovne vaje v vsakdanjem življenju, ki se razlikujejo od tistih, ki so v tišini, od tistih duhovnih vaj. Tako da ponudba na tem področju duhovnosti je zelo bogata. Potem se jezuiti ukvarjajo s pastoralnim delom na raznih župnijah, kjer skušajo ponuditi tudi to ignacijansko duhovnost v teh realnostih, kot so župnije. Jezuiti se ukvarjajo tudi z založba Dravlje, kjer skušamo ponuditi in publicirati take knjige, ki so vezane na družbo Jezusovo in na našo duhovnost. Potem se jezuiti v Sloveniji ukvarjajo tudi z družinami. Pater Vital Vidar in še ostali patri se zelo posvetijo tudi temu apostolatu. Že vrsto let, ki je zelo, zelo močan in prisoten. Ukvarjamo se tudi s pedagogi, katoliški pedagogi. In z službo za begunce. To je tudi pisarna v Sloveniji, zato je zadolžen pater Robin Schweiger in on sledi temu področju in skuša na nek način tudi povezan z Rimom in Bruslom, kjer so glavne pisarne za begunce v Evropi in na svetu, usklajeno delovati tudi v Sloveniji. Dolgo je že, odkar smo govorili o vašem ustanovitelju, morda je prav, da nam ga nakratko predstavite. Ja, sveti Ignacij je bil kar zanimiv svetnik in ustanovitelj naše družbe. Lahko rečem, da je bil zelo ambiciozen, neverjetno sposoben. Pravi on, da na začetku prva leta, tam do enega 27. leta, je živel precej razuzdano, v tem smislu, da so ga zanimali bojevanja, ker se je šolal kot plemič in kot vitez. So ga zanimale igre, na srečo, ne, rad je kartal, ženske in vse to ga je takrat zanimalo. Ampak potem, kaj se je zgodilo? Zgodilo se je, da je delal tudi na dvoru kralja španskega in takrat so Francozi napadli mesto Pamplono in on ga je bran do zadnjega trenutka. Tako pogumen je bil in ambiciozen, da bo zmogel, kar seveda mu ni uspelo, da je pritegnil še poveljnike nasprotnih čet, ker so občudovali ta pogum v tem vojaku, v tem poveljniku. In takrat se je začela zgodba spreobrnjenja. On je bil ranjen, hudo ranjen, ker ga je zadela topovska krogla in potem so ga na nosilih odnesli nazaj v Loyolo, v domači kraj. In tam je začel, v času okrevanja, je začel prebirati življenjepis raznih svetnikov. In tukaj se je začela spreobrnjenje in po tolikem času je on odložil uniformo viteza, si nadel eno preprosto siromašno obleko
in začel kot romar romat po Španiji in po Evropi in zbirati ob sebi prijatelje v Gospodu, ki so potem postali prvi prijatelji, s katerimi je začel družbo Jezusovo. Morda bi vas prosil, če bi nam nakratko predstavili Ignacijo Dom duhovnosti, ki smo že v naši oddaji že spoznali, kjer deluje tudi vaš brat, pa je morda tudi prav, da je ljudje prepoznal, da je to tudi prepoznavnost vašega duha. Ja, ja. Torej, kot sem rekel, to je bil prvi dom v naši deželi, ki ga je blagoslovil škof Jeglič. Potem seveda je bil ukinjen tam po drugi svetovni vojni. Zopet smo ga prijeli nazaj v procesu denacionalizacije leta 2005. Smo ga obnovili, to je bila Plečnikova hiša, zelo lepa. In ko smo ga obnovili, smo se držali vseh teh pravil, ki so jih zahtevali pri obnovi, da ostane še na zunaj Plečnikov dom, duhovnih vaj. In od takrat naprej smo začeli zelo aktivno delati v tej stavbi, tako da čudno zgleda, da en tak dom duhovnih vaj uspeva v centru mesta. Vemo, da je Ljubljana kar hrupno mesto zaradi prometa, ampak ta del na Poljanah pod gradom pa ohranja eno tišino, ki daje možnost tistim, ki prihajajo v dom duhovnih vaj, da zbrano delajo duhovne vaje. Ponudba je kar precej velika. Tako da poleg duhovnih vaj se ponujajo še krajši vikendi, ki imajo duhovno vsebino. Recimo zdaj en velik uspeh imajo recimo odmiki za moške, ki jih je uvedel pater Vili Lovše. In je začel s tem apostolatom, ki ima kar velik uspeh. Tudi moški se želijo zbrati sami, moliti in se pogovarjati o moški duhovnosti. To se pravi, je dom namenjen vsem od družin, otrok? Ja, vsem, tako duhovnikom, kot redovnikom, laikom, je odprt za raznovrstne dejavnosti tudi. Ampak se ohranja pa tišina in zbranost. To je zelo pomembno za ta dom. Lepo. Koliko vam pa je uspelo približati duhovnost jezuitov slovenskim ljudem? Zdaj, jaz mislim, da so jezuiti vedno bili močni na tem duhovnem področju, odkar so tukaj v Sloveniji, v bivši Jugoslaviji, v prejšnjih stoletjih, so vedno ponujali pridiganje in duhovne vaje in ljudske misijone. Na teh področjih so bili zelo, zelo uspešni. Tako da si upam reči, da so tudi v zadnjih desetih letih jezuiti ogromno duhovnih vaj ponudili slovenski duši in mislim, da so tukaj bili močni in da bodo še v prihodnje lahko še veliko naredili na tem področju. Kako pa vi vidite mladino kot duhovnik in kako je pomembno izobraževanje ter vzgoja mladine? Ja, mladina je naša prihodnost. Če ne vložimo precej časa v mlade, pomeni, da tudi prihodnost cerkve bo trpela. Zdaj, jezuiti se ukvarjamo kar precej tudi z mladino, predvsem na župnijah, tudi pa v domu duhovnih vaj, ker mladi vedno bolj in bolj želijo se zbrati in doživeti nekaj posebnega in poglobiti duhovnost in najti tisti dar, ki mi je položen v srce.
in to vedno bolj pogrešajo in potrebujejo. Tako da smo jim vedno na razpolago. V tem času je družina kar precej ranjena. Morda, kako vi vidite družino, kaj bi se še morda dalo narediti po duhovni poti oziroma kot po veliko krat smo ljudje lačni duhovne hrane, smo osamljeni, materialna plat pa nas ne more nadomestiti. Ja. Ja, družina je jedro družbe, to vemo vsi. Če družina škripa in če duhovnost v družini škripa, potem ne moramo pričakovati nič boljšega tudi v sami družbi in znotraj same cerkve. Kaj lahko še naredimo za družine? Jaz mislim, da družinam je treba biti blizu, jih je treba spremljati, jih je treba poslušati. Im je treba ponuditi eno močno duhovno misel, duhovne vaje, duhovne obnove. To potrebujejo današnje družine. In tukaj se mi zdi, da vsi, ne samo jezuiti, v Sloveniji lahko še veliko naredimo. No, morda poveste nekaj o vaši reviji Slovenski jezuiti. Ja, naša revija Slovenski jezuiti je nastala v tistem času, v letu 1966, ko je bil še distrikt, ne bila provinca, samostojna provinca, slovenska provinca družbe Jezusove. Takrat je bil predstojnik distrikta pater Žužek Miha, pokojni. On je začel slovenskim jezuiti z listom ali pa revijo, ker je takrat prišel do tega, da bi tudi naši sorodniki in prijatelji želeli vedeti, kaj se dogaja z jezuiti v Sloveniji in po svetu, slovenski. In je ustanovil to revijo in rekel staršim prijateljem in sorodnikom, vsako leto bodo išle 3-4 številke te revije, vam jih pošljemo in vi na ta način boste na tekočem glede jezuitov v Sloveniji po svetu. Potem seveda to je šlo naprej, postavil urednik, takrat je bil urednik pater Jauh, potem pokojni pater Cerar, Franc Kežar je vzel v roke to revijo in zdaj pa zadnja leta vodi kot urednik to revijo pater Beno. Na ta način se mi jezuiti predstavimo tudi slovenski publiki, našim staršem, srodnikom in prijateljem. Kakšen je pa pomen svetosti? Ali mi v Sloveniji dovolj poznamo naše slovenske pripršnike pri Bogu oziroma se jim znamo priporočiti? Pomen svetosti se mi zdi, da je velik. Ne? Vsi smo poklicani k temu, da bi bili svetniki. Kaj so za nas svetniki? Za nas svetniki so veliki priprošniki, ampak zaradi tega, ker živijo. Živijo v Kristusu, so živi. So del te nevidne cerkve. Ko jaz pri maši mašujem in imam pred sabo ljudi, jaz molim tudi svetnike, ker vem, da so z mano. In to je ta živa, nevidna cerkva. Zato so svetniki zelo pomembni. Ne? Ker so z nami, ker jih lahko prosimo, ker so dali skozi tisto, kar mi zdaj dajemo, so živeli težke in manj težke, veselje in manj vesele trenutke, to, kar sedaj mi živimo in so zmagali. In zdaj živijo večno v Kristusu, Jezusu. In nam pomagajo z eno roko, da bomo tudi mi prestopili prag večnega življenja. Ki smo omenili svetnike, je prav, da nekaj poveste o svetih in blaženih jezuitih. Ja, teh je kar precej svetnikov, blaženih in učencev. Mene je od celega začetka prevzel svetnik Peter Faber, ki ga je naredil za svetnika
sedanji papež Frančišek leta 2013 prejel bil blaženi. To je bil eden prvih Ignacijevih učencev in prijateljev. On je bil zelo duhoven in se je izvežbal v dajanju duhovnih vaj in postal mojster. Takega, sam Ignacij pravi, nismo imeli še v družbi Jezusovi. On je bil višek na tem področju v dajanju duhovnih vaj, zato ker je razumel človeško dušo do potankosti in v globino. In je lahko tudi pomagal. Ni samo dajal duhovne vaje, je tudi oznanjal evangelij po celi Evropi, takrat v tistem času. Potem seveda za moj poklic, jaz sem se navdušil, ko sem vstopil leta 1993, je mene navdušil na sam praznik 3. decembra, to je praznik svetega Frančiška Ksaverija, enega največjih misionarjev. Na tisti dan sem se jaz odločil, da vstopim v družbo Jezusu. Že prej sem bral pisma, ki jih je sveti Frančišek Ksaveri pisal raznim sobratom in predvsem svetemu Ignaciju, in na tisti dan leta 1993 sem se jaz navdušil za družbo Jezusu in sem postal, potem sem se odločil, da postanem jezuit. Morda je prav, da vas vprašam tudi o poslanstvo kolegija. Ja, tudi na tem področju so jezuiti vedno, če gledamo v zgodovini, bili zelo, zelo močni. Ne smemo pozabiti, da prvi kolegi v Ljubljani je bil že zgrajen proti koncu 16. stoletja, takrat, ko so prišli jezuiti sem v našo deželo. In to je bil zelo, zelo velik kolegi, ki so ga potem ukinili, ko so ukinili družbo Jezusa leta 1773. Takrat je družba imela v Evropi približno 700 vzgojnih inštitucij. Tudi v naši provinci smo septembra v Mariboru odprli kolegi Magis. To je manjši kolegi, v katerem bivajo študentje in z njimi tudi naš pater, pater Peter Rožič in tudi pater Tomaž Mikuš. Oba se ukvarjata sedaj študenti in to je tako poslanstvo, ki je tipično tudi naše, jezuitsko, in s tem nameravamo tudi nadaljevati. To pomeni, da sedaj smo odprli kolegi v Mariboru, ampak nas čaka v prihodnosti še tudi kolegi v Ljubljani, pri svetem Jožefu, ker bo število študentov večje. In to pomeni, da se bomo tudi z njimi ukvarjali, tako da jih bomo formirali in bomo ponudili tudi našo jezuitsko formacijo. Ja. Morda, kakšen je pa odziv ljudi od mladine? Odziv je dober. Sedaj imamo v Mariboru 12 študentov. To je šele začetek. Smo začeli septembra in zdaj računamo, da bo v naslednjem akademskem letu se tudi število povečalo. To delo nas tudi veseli. Poleg dajanja duhovnih vaj, dela na župnijah, tudi delo študenti. Je pa verjetno, če se nekdo z njimi ukvarja tudi duhovno na takšen način, je to tudi bogati človeka in pravzaprav to so lahko tudi tisti prvi semeni, da človek oziroma dekle fant začuti Božji klic za duhovni poklic. Veliko krat se zgodi, da ta duhovni klic zatremo zaradi nemira oziroma da, ali pa zaradi tudi staršev, da ga ne slišimo oziroma ga nočemo sprejeti. Ja, to je res. Formacija je o tem. Formacija je to, da se ponudi mlademu študentu tudi zakramentalno življenje, duhovno življenje, molitev, duhovne pogovore tudi z njim, duhovno spremljanje. Ker jezuiti smo tukaj kar precej, bi lahko rekel, izvežbani in vzgojeni na to, da lahko mladim in študentom ponudimo eno duhovno spremljanje.
In to duhovno spremljanje omogoča mladim, da postanejo bolj pozorni na tiste notranje vzgibe v srcu, ki jih sam Bog prebuja. In v teh vzgibih se skriva tudi poklic. Ali je to za družinsko življenje, ali je to potem za religiozno življenje, za duhovništvo, za redovništvo, ali pa za samsko. Te tri opcije so. Vedno bile in vedno bodo. Hvala. Prosim. Lepo. Ker smo menili tudi našega papeža Frančiška, morda bi kakšno besedo še o njem povedali. Je izhaja iz istega reda jezuitov kot vi, to je sobrat. Morda kako ga vi vidite? Jaz ga vidim zelo dobro. Pravi papež v pravem času. Zdaj je presenetilo vse nas, da so izbrali enega jezuita, ker nihče ni pričakoval, sploh ni jezuiti. Ne. Mislim, da je ta papež veliko novega prinesel v cerkev. Se čuti, da ima to jezuitsko formacijo, ker način, kako on komunicira z drugimi, kako govori, je to vzgoja za njim bila. Ne. On se je kar precej ukvarjal tudi z duhovnimi vajami, z jezuitsko formacijo in to se zdaj čuti, da prihaja ven ta jezuitski ignacijanski duh, ki ga je on znal na dober način zdaj prevesti v vlogo papeža v cerkvi. Ta papež je kar priljubljen papež, veliko si upa, rad ima osebo, zelo pozoren je na vsakega posameznika. In jaz se čudim, odkot on črpa vso to moč. In gotovo je v ozadju Sveti Duh, ki dela in ki ga podpira in spodbuja. Tako pri obiskih, ki jih opravlja, na razne konce sveta, kot tudi pri besedi, ki mu jo Bog daje vsak dan pri maši, ki obhaja, recimo v Vatikanu ali kjerkoli drugje. Je zelo, zelo ustvarjalen, tako v dejanju, kot v besedi in v odnosu do ljudi. Kako ga jaz vidim? Zelo dobro. Jaz sem ponosen, da je zdaj v cerkvi tak papež. Prej smo govorili o mladih, morda še kakšno besedo, ker se tudi znam v naši relaciji, morda kakšno besedo rečete o molitvi Sveti Maši, družinski molitvi, morda primerjate molitev v otroštva, kajti tisto, kar ste dobili v otroštvo, ste ponesli sedaj tudi v Slovenijo. Ni morda prav, da se to podeli. Ja, ja. Torej, mladi, kot sem rekel, so naša prihodnost. Jaz želim, da bi vsi mladi razvili tisti talent, ki jim je bil položen v srce. Bog je vsakemu položil eno seme, eno sposobnost in talent. Dobro je, da to ne zakopljemo, ampak da to uresničimo. In bi želel, da bi mladi uresničili na tak način talent, ki jim je bil položen v srce, da ne pozabijo, kdo je darovalec. Ker darov je veliko. Ampak če mislimo, da so to naši darovi, da ne prihajajo od Boga, smo že na samem začetku naredili veliko napako. Če pa mi vežemo ta dar na darovalca, ki je za nas Bog, potem bo tudi dar se lahko razvil na ta karitativen način. Molitev je pomembna, ker tudi molitev je en dar. Ne pozabimo, da tisti, ki prvi moli za nas, je Bog, je Gospod. Nismo mi tisti, ki prvi molimo. Mi molimo zaradi tega, ker nekdo drugi že moli za nas. Ne? Zdaj, molitev je pomembna v družini. Jaz vedno rečem, ko krščujem otroka, položim staršem na srce.
odkdaj se otrok rodi, od takrat naprej, dajte moliti za otroka. Od takrat naprej, dokler ste živi, naj ne bo en dan brez molitve za otroka. Zakaj? Zato, ker jaz nisem sposoben, da bi ne vem kako dobro vzgajal otroke, ki so mi zaupani na župniji. Starši ne bojo nikoli perfektno vzgajali otrok. To je nemogoče. Zato je prav, da molimo za vzgojo in da prosimo svetnike pomoč pri vzgoji in da se ne bojimo in na kakšna vrata samostana, ne, Klarise, pa še kakšne druge vedovi, potrkamo na vrata, pustimo ime našega otroka in rečemo sestram, dajte molit za njega. Zakaj? Molit. Ne, mi tukaj imamo kristjanino moč. Seveda je vzgoja tudi stvar knjig, ki jih preberemo, pravil in ne vem česa, ampak sami ne bomo zmogli. Psiholog ne bo zmogel, učitelj v šoli, profesor na univerzi. Mi nismo bogovi, mi potrebujemo pomoč. Zato moja želja je, da se zberemo in vzamemo resno to duhovno življenje. To ste zelo lepo povedali, mladim položili na srce, Bog daj, da bi slišali, pa da bi tudi bili sadovi, tudi od staršev. Oddaja je zanimiva, ampak treba pripeljati k koncu. Kaj bi položili na srce našim gledalcem? Našim gledalcem pa bi položil to na srce. Zdaj smo v poslednjem času. Bliža se eden največjih krščanskih praznikov. Jaz jim položim na srce to, da bi gledali življenje v luči ustalega Kristusa. Oziroma, da bi gledali življenje v luči in perspektive praznega groba. Od tam naprej mi moramo gledati. Pa ne nazaj v preteklost. Prazen grob je za nas tista točka, od katere gledamo prihodnost. Kristus je ostal in v nas je veliko upanje, da bomo z njim ostali. In jaz želim vsem kristjanom, da spremenimo način gledanja na svet. Da gledamo v luči ustajenja, večnega življenja. In da se ne vračamo nazaj v preteklost, kjer so naše rane, ki se bojo zacelile samo z ustalim Jezusom. In to je tudi moja želja in moje voščilo za veliko noč. Naj nas spremlja Jezusov pogled na življenje, ki je pogled odrešenja. Bokloni, jaz se vam zahvaljujem za pogovor, misli, besede, ki ste podelili z našimi gledalci. V življenju želimo bilo Božjega blagoslova, da morda veliko krat poromate v Goricah, v domači kraj, kaj ti lasto, kaj se najraje vrne domov. In vam želim res veliko zdravja in obilnega Božjega blagoslova in ostanite naprej še tako blizu Jezusov duhovnik, res pokloni. Hvala tudi vam. Dragi prijatelji, morda jaz bi se našim gledalcem in gledalkom zahvalil za pozornost. V Nadškofiji Ljubljana še ostajamo v naslednji oddaji, ste lepo vabljeni. Morda bi zaključil za tisto mislijo, da daste v življenju Boga na prvo mesto, ljubite in boste ljubljeni, poslovili se bomo pa iz Ljubljane za tistim morda že pozabljenim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija, do naslednjega snidenja v vaši oddaji Pot po tihi.